Tudi o zmagovalcu druge etape, ki se je po vzponu na Celjsko kočo zaključila v Knežjem mestu, je odločal ciljni šprint. Na veselje domačih navijačev je v cilj prvi prišel Slovenec Luka Mezgec, ki bo jutrišnjo etapo začel v zelenem, kar pomeni, da vodi na dirki. Jutrišnja etapa je od Žalca do Idrije, sicer pa sledita še dve, dirka pa se v nedeljo zaključi v Novem mestu. Poglejmo pa, kaj je po zmagi povedal Luka Mezgec. Vedel sem, da moram dati v bistvu na klanc eno mojo zelo dobro predstavo, kar se tiče voženja v klanc in na vrhu klanca videti, kje sem.